Lepo zdrav vsem. Koliko denarja izgubljamo? Sem Marko Tuta in sem edini na YouTube kanalu, ki vas lahko vodi v še boljše upravljanje osebnih financ in v še boljši odnos do denarja. Tako v Italiji kot v Sloveniji že vrsto let vodim in podpiram osebe in družine na finančnem področju. Danes govorimo o tem, koliko denarja izgubljamo trenutno iz raznoraznih razlogov, bomo predvsem analizirali enega, kar se mi zdi, da je tisti še najpomembnejši. Ampak recimo, da lahko mi denar izgubljamo na več načinov. Predvsem, po pravici rečeno, lahko denar izgubljamo zaradi tako imenovane nevednosti. Oziroma, meni je vedno všeč tale citat Dereka Boka, ki pravi, if you think education is expensive, try ignorance. Torej, če mislite, da je izobraževanje drago, pomislite nevednost, ta ignorance. Ne? Torej, koncept, da nimamo pravih informacij. To pomeni nevednost. Torej, da se ne poglobimo v določeno temo, nimamo pravih informacij in zaradi tega potem imamo določene posledice. Tako da bomo se danes govorili o tem, kako lahko zaradi vseh teh zadev zgubljamo denar in tudi precej denarja. Zakaj? Ker je več razlogov, zakaj mi zgubljamo denar zaradi nevednosti. Danes bomo govorili predvsem o sledečem, ker tale zadeva vpliva na zelo verjetno 70-80%, ki me poslušate. Torej, ker v bistvu vse to, kar bom danes govoril, vsta koncept se ponavlja praktično v skoraj vseh finančnih produktih, ki jih imate verjetno sklenjene. Zato je zelo pomembno, da zelo dobro poslušate od začetka do konca, ker če boste poslušali tale videoposnetek in potem se boste lahko poglobili tako da v to temo, tako da kliknete na link tukaj spodaj v prvem komentarju ali pa v opisu, da boste končno odkrili, kako boste lahko dosegli veliko boljše rezultate. Ampak poslušajte dobro, ker če boste to razumeli, boste lahko začeli delati zadeve na pravi način. In boste predvsem lahko razumeli veliko več stvari, kakor povprečni investitori, vlagatelji. Ker so vse informacije, ki ponavadi jih ne, o katerih sploh ni govora. Tako da moramo absolutno govoriti o tem. Torej, jaz bom tukaj naredil primerjavo. Torej, bomo naredili eno primerjavo med dvema finančnima instrumentoma. Okay. Torej, dva finančna instrumenta. Recimo 1 in 2. Ok. In bomo primerjali rezultate enega in drugega. Torej, recimo, da imamo vedno isti primer. Imam tudi pred sabo na računalniku kalkulator, ki sem ga jaz sam razvil, ki lepo opiše tole situacijo. Ki potem logično vsi udeleženci, tako v Italiji kot v Sloveniji, imajo dostop do tega kalkulatorja, ker je izredno pomemben takrat, ko planiramo svojo finančno bodočnost, zato da lahko dosežemo določene rezultate. Tako da, vzemimo primer, ko oseba vlaga recimo 300 evrov na mesečni ravni. Tako z enim finančnim instrumentom ali pa z drugim. Ok, 300 evrov na mesec. Ok, še to lahko rečemo. Na mesec. Ok. Potem, drugi podatek. Recimo, da letni donos pri obeh finančnih instrumentih, jaz sem postavil v kalkulator 10%, ampak itak je isti donos tako na levi kot na desni, tako da tukaj ni problema. Ampak recimo, da na letni ravni, tako z enim kot drugim finančnim instrumentom, lahko imam 10% donosa letnega. In to sta prva dva pogoja. Potem naslednji pogoj je število let. Torej, recimo, da mi vlagamo 30 let. In tukaj isto. 30 let. Torej, vzemimo osebo, ki vlaga 300 evrov na mesec z letnim donosom 10% in vlaga 30 let. Edina razlika, ki je med obema, je logično finančni instrument, ker tukaj uporabimo prvega in tukaj uporabimo drugega.
Pri prvem, recimo, da imamo stroške na letni ravni, ki znašajo približno 2%. Okay. To je, take stroške jih lahko imenujemo TER, oziroma stroški, v dokumentih večkrat vidite stroški celotnega poslovanja, ampak recimo, da to imenujemo TER, oziroma stroški, letni stroški za upravljanje. Okay. Upravljalska provizija. Okay. To je recimo upravljalska provizija. 2%. Pri drugem pa imamo recimo iste, govorimo o isti proviziji, ampak recimo, da imamo nič več za 3. Nekdo bi lahko rekel, da je majhna razlika med nič več za 3 in 2, ampak konec konca govorimo o 7-krat nižjih stroških. Ne? Nič več za 3 v primerjavi z 2 in približno 7-krat nižja. Sedaj, s pomočjo kalkulatorja, bomo tudi izračunali, koliko je pričakovani donos pri vseh teh pogojih. Torej, da vlagamo 300 na mesec, da imamo toliko donosa, vlagamo toliko časa in da imamo toliko stroškov. Če opazite tole zadevo, zakaj kalkulator, ki ga jaz dajem na razpolago vsem udeležencem webinarjev, delavnic in tako naprej, zakaj dajem ravno tak kalkulator na razpolago vsem osebam, ki pač sledijo navodilom, ki jih jaz povem znotraj webinarjev in delavnic. Ker pomislite, da skoraj vsi kalkulatorji, ki jih najdete na, oziroma jaz nisem še našel podobnega kalkulatorja, ker vsi kalkulatorji, ki jih najdete na spletnih straneh, ne vem, bank in drugih finančnih institucij, imajo ponavadi samo te informacije na voljo, ki jih lahko upišete. Torej, koliko želite vlagati, koliko naj bi bil pričakovan donos in koliko časa bi želeli vlagati. Ne dajo pa tega podatka. Tega podatka ni. Zato jaz sem razvil tak kalkulator, da tudi to računa. In sedaj, če izračunamo, recimo za 2% sem že izračunal, približno tale, zdaj ne vem, če se vidi, jaz se še vidi, tukaj imamo približno 407 tisoč evrov, je točno, ja, 407 tisoč evrov približno donosa. Sedaj pa, samo sekundo, da izračunam. S takimi stroški pa je 560 tisoč. Približno. Kolikšna je razlika? Je razlika 153 tisoč. Sem izračunal prav. 153 tisoč evrov. Razlika. V 30 letih. Kar je skoraj, mislim, je vrednost enega lepega stanovanja ali pa skoraj ene hiše, ne? Mislim. Ampak se zavedate, kolikšen vpliv predstavljajo ti letni stroški in nihče ne bi rekel, da bi zaradi tako nizkih številk imeli tako visoko razliko. Zato, ko pravim, pazite v to, kar vlagate in koliko stroškov imate, ker zato pravim, nevedno, koliko denarja izgubljamo. Toliko denarja lahko izgubljamo, če nimamo pravih informacij. Če nimamo pravih informacij, mi lahko izgubljamo več tisoč, več 10 tisoč ali več 100 tisoč evrov. Zaradi tega, ker samo zaradi nevednosti, ker nimamo tistih pravih informacij, izberemo raje take produkte, kakor take. In ne smemo tega delati. Zato pravim, če nekdo misli, da, mislim, izobraževanje in da, to mi potrdijo tudi vse moje stranke, tako v Sloveniji kot v Italiji, mi večkrat rečejo, Marko, glej, jaz hvala tem informacijam, ki jih ti dajaš, jaz že vem, da bom prišparala v več letih več 10 tisoč evrov. In potem logično, da ko tako razmišljaš, se zavedaš, da konec koncev izobraževanje zares nič ne stane, ker dolgoročno mi lahko izgubljamo ogromno denarja. In to je bil samo eden izmed primerov, kako lahko nevednost, koliko nas lahko stane nevednost. Torej, to, da nimamo pravih informacij.
in so še drugi primeri. Tako da, če bi sešteli vse, bi bila še večja razlika. Zato pravim, najmočnejše orožje, ki ga imamo v celotnem finančnem svetu, ki lahko postane zelo hitro kaotičen in kompleksen, edino orožje, ki ga imamo, je znanje. Torej, da imamo prave informacije, ampak tudi znanje brez akcije, torej ne da bi stopili v akcijo, potem nima veliko smisla. Zato je treba imeti prave informacije in tudi stopiti v akcijo. Okay. In to velja isto, mislim, vidite dolgoročno, kaj se lahko zgodi, ne? Pri dolgoročnih investicijah. Ali vlagate za pokojnino, ali vlagate, ne vem, za to, da zberete nek kapital denarja za otroke ali pa vnuke. Ali pa zberete denar, da bi si nakupili nov avtomobil ali ne vem, karkoli. Je treba vedno paziti na to. Ker tukaj bi lahko kupili recimo, s tem instrumentom lahko kupite en avtomobil, tukaj bi lahko že kupili dva. Ne? In pazite, ker 80-90 odstotkov, tukaj ne obstaja, mislim, ne obstaja nobene statistike na ta račun, ampak glede na to, glede na izkušnje, ki jih imam, tako v Sloveniji kot v Italiji, lahko trdim, da med 80-90 odstotki finančnih produktov na trgu padejo v to kategorijo. Tako da, če imate kaj sklenjeno doma, jaz vam priporočam, da pregledate, koliko je teh upravljarske provizije. Ker če ste bolj na tej strani kot na tej, je problem. In zato vas vabim, da kliknete na link tukaj spodaj v opisu ali pa v prvem komentarju, da ne zgubljete več časa in da ne zgubljete več denarja in da pridobite zares prave informacije in da začnemo skupaj graditi pot na pravi način. Tako da, kliknite tukaj spodaj, na drugi strani boste dobili vse informacije, mi pa se vidimo v naslednjem posnetku.